Te da ih vidim. Čisto svako na pravo. Gledam doale sonce. Ful lepo. In ful lepi kaj sutra je burja, on tret, sunki, vetra. Se pa dogaja po svemu svetu, ne. Ful prni nori, sam da zavijem dole na ono stran. Ja, ja, ja. Ta depozica mi je malo opasna. Ne, se je. Kada greva desno zove. Stari moj, ispit delam dolin, su mi zavrali denar. Nisam ispustil denarja, nisam ispustil socijalne pozavarovanja. Zdaj lepa pridem na socijalno, pa krv od božba. To sam mi dal sam za 4 mjeseca, pa to je nevrijedno, še nikoli na benu nisam dal za 4 mjeseca. Ben sam dal pa za 2, pa za 4, pa za 3, kad pa nisam evo nezavod, ali nad sam mi dal pa za 6. Prvo vice, da takrat, kadar jaz imam zdravstvene težave, da jih lahko grem slikat, mi zavrejo in ne daje. Kad pa nimam nič, mi pa spuščajo. In se po celi moji zgodbi, kaj jo nekomu povem, vidiš vse, kaj so delali. Se pravi, zdaj, da ti začnem govoriti, ali pa da ti povem, ali pa da posnamemo celo mojo zgodbo od začetka do konca, vidiš njihovo delo, kako so delali. Vsako stvar so prilagajali sebi, kakor njim paše. Se pravi, če imaš zdravstvene razloge, da jih lahko poslikaš, da jih lahko ujameš na zdravstvenih dokazih, takrat ne spuščajo zavarovanja. Pa kaj pa tega več ni, ti pa kar spustijo za 6 mesecev. A nimam več ni zavoda za 6 mesecev, ne nad zavod sam še za 1 mesec, oni mi pa spustijo socijalno za 6. A kad sem bil zavod za 6, za 7 mesecev, mi dajo pa za 2 meseca sam. Ni logike. Še nikoli nisem tako dobival. Pa kar prvi človek po mojem v Sloveniji, kad so mu dali socijalno 4.4. 21. je, skoz. A pa 5. izredna. Ne so dali pa 4.4. Prejšel let 2008. Sem dobil 4.4. socijalnost. Kaj sem objavljal na internetu, da mi ne dajo socijalni izobrovanje. Ema, što je to? Drina, Bosanska. Najbolj natur, po moje, se mi še zdi od vseh teh. To je res mi dobrovanje. Možno imamo nek, po mojem, da imamo tle. Ja. Našega, ali našega? No, ki je. Pol borce imamo, tako. Ja, ti same norce poznamo, same tako, ki se poznajo gost, pošvet, imajo ta znanje, duhovne znanje. Da. Ker je super, da je konc sveta, da je zelo dober. O, gremo na Robinsu, ko zelo varianto. Vsi imajo to bolj prijatelji, inteligentni so na socijalnih gostovih. Brunajca, voda, zdravo, odprt. Bravo, bravo. Ni, to je konc civilizacije, to je kanibalizem. Ja, res je. Izdavljaj. Sam joj, jaz sem se z Lado tam slišal. Zdaj? Ladislav Troha. Ja, res? Ja, mi sem slišal. Rekel je, kad prijemo Slovenijo, da ga pokličam, da bi se dobil s Marjanom, pa z njimi. Ja, jaz vem, kaj je Troha doma, tle je zelo nekaj vlog, ne? Ja. Jaz mi tudi nisem videl za en mesec. Da bi se dobil, da bi se usedal, stari moj, jaz imam izpovedi živih prič, jaz imam žensko, ki ima isto so dico na papirjih, ki se olupal na Lidija Filipčič. To je brutal, kar se dogaja, kar nam državljavom počnejo, stari. Jaz imam žive ljudi, ki so proživeli brutal glasove, pogovore v glavi. Kako da jih imam jaz? Jaz zdaj nekaj govorimo, ne sliča. Če pa mislim video na monitorih. To je ta remote neural monitoring. Pa uporabljajo tudi taj sintetično telepatijo na meni, takrat kadar mi ne mislijo noč več delati. Ali pa če grem na zdravniške preglede pa take stvari, uporabijo sintetiko. Mečkem bolj odaljeno jih slišam, pa kaj da do mene zvok tako potuje, kaj nekak, kaj jaz vema, mogoče ultrasound, ali kaj jaz vema. Tudi če veter piha v vetru, v vrtincu njihove besede mojega imena pridejo, recimo Nedžad je enkrat rekla, ki je veter zapihl, v vrtincu sem slišal Nedžad, ki je zavrtela, razumeš, frekvenco je zavrtela. In na tvoji možganski njo sam ti slišaš. Ja, ne, mikrovolovi veter je veliko zmotka. No, to je tako, ampak vsem pride do
do točke, ne? Ti imaš nekaj čip u sebi. Ja sam tri po moje čipe u sebi, ne samo enda. A pa ne vem, mnogo sam iz ikad neki tlačal na operaciji. Mam 100%, ne? Pa je, staja možda da se tu ti to čiperu. Že kot pejhan, no, ko malo usihla, ko sem poznal na roke, kaj je da je tis airfit, ne vem, le, nisam to zdaj govorim na pamet. Imam pa dejstvo. Imam razdeljen zadeve, ki jih vem, zadeve, ki jih mislim, pa zadeve, ki so dejanske, pa se je zgodilo in nimaš, ne moš porekat, a premen so se pa pokazali na 30-ih stvarih. Ne na eni, zato, ker sem vse nekaj delal. Vsak dan sem delal, nikoli nisem miroval. In so se pokazali vsaj na 30-ih stvarih, do zdaj so pokazali sebe, da to ne more narediti meni moja teta. Nima te moči. Same, dva modela, uniformiran sem, pred hišem, po noč, ampak od reflektorja, jaz odmaknem deko in jih vidim pred vrati in zamaknem deko, da odprem vrata, da ven stopam in sta se že skrila na stran. In sem sad tako še prst v senci videl, kako mu je pokazal, da se omaknem, a veš? Oni dovolj do dva človeka na enem mestu, oni lahko, a veš kaj so razmišljali? Ker sem jaz, ker si mi ti rekel, da pridem v tep, so razmišljali, da bi letel noter in vdišel in da bi naredil, da smo se mi dva skregali in pobila med sami. A razumeš? Ampak jaz nisem šel iskat to. In ne bom šel iskat. In to čakaj. Da jo grem izkopat, ker vejo, da jo imam, a veš? Ne, ne bavim za elektronske policije. Od 23 mesecev po pol, 20 mesecev objavljam, se pravi, imena izpostavljam policajev, ker vem, da vejo za to stvar. Imena policajev, ki so sodelovali na monteranju procesov drugim fantom in so hoteli tudi meni monterati proces umora, katerega so najbrž oni naredili. Zakaj bi ga pol meni monteral pa fantom, katere so že podvarščino spustili za ta isti primer? Če so jih spustili podvarščino. Nimajo več kaj njim monterati. Škoj, tle se tako zmišljujete, spokoj si vidiš, to je ena banda mafijska. To je banda sta. A si videl ta posnetek, pa so Furjano naredili? Ja, sem videl, pa se to isto. 80 tisoč ogleda, razumeš, policaja vil, ki se je izrežiral, da ga je povoz za avto, pa na mesto, pa to cel svet videl, razumeš? Ja, itak. To ti je isti način, no? Isti podpis kaže povsod, zapravo, razčirajo po folku. Vse javno treba obdavati, razumeš, kaj bodo odzuni stisli, kaj se bo najdo jedno. Mi smo v Loncenu, sploh ne, jaz sem bil v Avstriji, nekaj tako časa, da sem videl, da sploh ne pogruntaš, da te jebejo, dokaj časa si sprovi. Ja, oni čez mene video in slišal, toliko smo se nejasno. Video in slišal čez mene. Jaz jih poblagostavljam. Oni dajo več sužni te. A veš, kako sem jih pa dugo, čez posla sem se pelil, ker vem, da ne poznajo koncov pa tega, čeprav oni gledajo na zemljovidu, ampak nima veze. In sem gledal v table, ampak jih nisem bral. In so jih oni brali. A veš, zdaj, kaj jaz vem, jajce, jaz gledam v table in ne berem, samo gledam v njo. In oni, zdaj je pri jajcu. A veš, se pravi, ali pa ne vem, derventa, zdaj je pri derventu. Tista, kaj je ta čirilica? Vse v čirilici ne znam prebrati, pa tako, a veš? A razumeš? In sem jih lovil na take fore in sem posel igrce z mama igral. Ja, sem igrce. Recimo igrce PlayStation. Sem igral, pa so gledal čez mene, kako igram, pa so komentiral, kako igram, pa recimo streljači nekaj igram. Skoz komentiral, le kako zna ta prave bojne taktike, zna se pravilno postavljati, po ta pravih poteh gre, tako
komentirao skroz ravan. Čeprav jaz da razmišljam o temu. Spravo drugo bi bilo da jaz razmišljam o temu, pa da on vidi moje misli, kaj jaz razmišljam. Pa da to komentira. Če pa jaz samo igram igrico, padem noter in se skrivam, streljam, se podmaknem, ustrelim, on pa govori čist drugo stvar, kako grem po idealni poti noter v, recimo. No. Tako da sem jih dubil, da gledajo čez mene, pa ne vem. To ti bo verjel sam še en možakar, da ga jaz poznam, drugi pa ne, tako da ti bo povedal, kjer boš to govoril. Jaz sem pa tudi skoro te patente, jaz vidim, da to imajo. Ja. In če imajo, povedem, da uporabljajo, ne? Možnost vizualnosti. Povedem, da uporabljajo to, ne? Meni so skurno imel kortek, stari moj, ko so me tok pokal zbihravalovi. Da sem jo prejšel let, li zato so mi zavarovanje zavračevali pa vse. Ker sem imel skurjen, kar lufica imel v glavi, pa ful sem bil občutljiv na sonce pa na mraz. Ker mraz mi je v možgane toliko, tale zaščita. V skuri? Ja. Zaščito so me skurili z mikrovalovi, so me tok pokal, so me hotel spremeniti. Orehe pa oregano. Vse sem orehe jedu vrš čas skos. Orehe, samo orehe, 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 orehe. Imam domači doma posanski, imam drevo, dva drevesa. In sem jedel orehe kanort, se je celo. Sam jaz sem naredil MRI glave, predel sem izkuril. In ta neokorteks, ki se zacelil nazaj, se ne more nikoli isto zacelil, kot je bil prej. Tako da sem moral videti poti, kjer se je celil na novom MRI-u, ki ga bom šel narezil. In tega se bojijo, to je milijarda evrov. Če jih dobim na temo, da so mi to skuril, a veš? Tega se bojijo. Veš kaj, to je čist druga igra, to je včeraj sa meni. Zdaj, to bo čist drugače odvira, zato ker mi smo prišli do konca, zdaj da bo, svatba angelov in Boga, zato ker če jih dajo ustavil, se jih bo ustavil, vse smo prišli do konca, se za vse krok izpoduje. Glej, jaz ne petljam cel svet v to, jaz direkt samo Slovenijo, pa zdaj še Republiko Srpsko, ker so sodelovali z njimi in so skrep v tem. Ker so Slovenci mene zdale kao, ker sem se preselil v Bosno in sem se dal prijavu, so me najbrž prodali oni politiki. Dal so kaj zdaj njim 100 milijonov evrov, evo vam ga zdaj njega in zdaj ga vi uničujte, mi ga bomo tudi zraven, ampak če se mu kar kol zgodi, ste vi odgovorni za to. Tam se pa za 100 milijonov se pravo loh naredi kar kol stavo hoče, ne vem. Sfaširate pa te fuhlje, ne vem, a razumem. Zato sem bil skozi doma. Zato nisem nikamor hodil. Jaz sem jih dubil, no? Ker jaz jih poslušam, kaj govorijo. In ob tem, kar govorijo, sem jih tudi dubil. Da vidijo čez mene, da slišijo, berejo misli, monterajo v misli, opisujejo v misli, kako bi iz človeka z nekaj kritično osebino, na katero bi te ocenjeval. Da ti kao monterajo proces, ne vem, za 15 let. In ti govorijo o dnehi, ali pa se ubi, če ne boš usedeti za 15 let, naštimali ti bomo, ali pa ne vem. Zdaj te imamo, da si ocinku tega in če se ne boš ubil, bomo dal zgodbo ven, da si nekoga spel, kao, da si cinku. Če veš, kaj mislim? Kaj že cinkanje? Da upravljaš? Ne, da upravljaš, da za nekoga poveš, da je nekaj naredil, če veš. Da ga izdaš. Da ga izdaš. Da ga izdaš, ja, prav. Zdaj, recimo... Razkriješ, v bistvu izdaš človeka, v glavnom. Jaz pa poznam celo Ljubljano ljudi, a ono ben mu ne vem nič, ker se nikoli nisam mešal v noben življenje. In oni so poskušali mene ugroziti na ta način pred ljudmi. Da bi mi opisoval v misli njegovo sliko, njegov ime. Jaz imam foto spomin. Njegov ime, zraven pa drug upisuje, ubil je tega, recimo. In montira moj glas in na konci spade, kada sem jaz to rekel. In pol ti reče, zdaj, če se ga je boš ubil, bomo to dal ven in bojo ljudje videli, da govoriš z njim. Na tak način deluje, razumem. Oni najprej delajo medijski atentat, ne, pa bi še ne sediš. Tako. Tako, ampak mene na to niso dobil, zato ker mene vsi poznajo in vejo, da sem bil trikrat v zaporu, da nikoli noben ga nisem izdal. In me ne morem to dobiti. Jaz sem bil pa v Nemčiji zaprt, na Bolšetovi dvakrat in nikoli noben ga izdal, vse skozi sam odsedel. In ljudje vejo, da ne bi nikoli noben ga izdal, da bi raj šel z glavo čez steno, pa metak pojedu, ne bi noben ga izdal.
In ljudje to vejo in zdaj so še oni to ugotovili, da so zajebali, ker so delali analize drugim ljudem po glavah, po podzavesti. Kaj si kdo mislil na to, da bi jaz izdajil? In so videli, da jaz ne bi izdajil, da si ljudje ne mislijo o meni, da bi izdajil. In to je jim vštric hod. In zdaj ne morajo nič, to je jim vštric hod. Vejo pa, da imam cel primer zgrajen proti njim. Ker poznam policijsko delo, poznam sodno delo, vem, kaj delajo sodni izvedenci, kaj delajo policaji, kaj dela sodnik, kaj dela obveščevalec. In kaj bi mogel delati psihijatri, pa ne delajo, pa kako so vsi poplačani. Pa kako tlačijo folk psihijatrije in jim dajo lažne diagnoze in jih filajo s tableti, kateri ne pomagajo za te glasove. Mislim, glasove za pogovore ne pomagajo. Mene so fukli noter, so me fukli na terapijo, haldol, samo zato, da bi me probal spremeniti. Zato, ker me naravno nisem mogel, brez tega. Ker tam psiha popusti. Edin trava je relaksacijska stvar. Ob travi jih izklopam. Vse drugo so bolj psihoaktivne substance, recimo karkoli drugega, in tam lahko manipulirajo človekom iz njegovo psiho. Zato je pa treba prepovedala na psihijatri, ki je sklapala njihove sezijetične tablete. Tako, ja. Glavno, in meni so hotel oprat na haldol in so me vrtel in so mi občutke raztegoval umetno, da bi jih do konca raztegnal, da bi se človek fržbagal dobesedno, da bi šel v kurac pač. Kolik ti občutek raztegne, da bi šel v kurac. Jaz sem na rozgledu dvakrat, ampak jim ni rata. Prvič v stanovanju, ko so me pržgal, ko so me vojstvo skal spuščal, ko sem jih slišal iz ventilacije, iz hišnih aparatov, iz povsod, pa še v glavi noter. Pa še občutke raztegoval, pa še zvoke spuščal, pa štrije štirje od enkrat v mikrofon govoril, pa neke kriminalne teme, pa neke gordol, pa so mi hotel opisovati, da bi me ogrozil, pa da bi mi naštimal kazniva dejanja in jaz sem se psihično boril proti temu in sem že videl narost, ampak sem bil toh močen, da sem šel pod mrzu tuš oblečen, se pravi nisem mogel se biti srečen. Pod mrzu tuš sem šel oblečen, tam je lahko politržni kozarca vzel, sem fuknil 6 tablet noter, magnezij, kalcij, železo, vse možno, kar je, in sem tist na jih spil in tist me je spihtal. Če tist ne bi naredil, jaz mislim, da bi mi tukaj psiha že šla, bi mi počela in bi bil pač nor. Bog ne dej. Kaj pa če vse elektroniko izklopiš, kaj pa ne lahko delajo s tem? Kaj? Če? Če vse elektroniko izklopiš. Koliko boš not lahko ne pade? Vso elektroniko, kaj izklopam, jaz sem bil ene 10 dni, sem bil brez, vmes čisto vse sem izklopil za 10 dni. Se pravi, samo še slišal sem jih. Sile niso več delale. Niti ena možganska, ta brain down, ko oni rečejo, pa flash down, več ni prijel, samo še malo je zapiskal v šestih, ki ga je partizno. Spravo, on ga partizne, me naredi. Jaz sem to slišal, meniš ne prijel, jaz sem pisk slišal. Sam pisk, ampak prej, ko so mi to spuščal, mi je naredil smedenost, sesu se mi je svet v glavi, začel sem dol padati, ko mi sem se lovil na roke, Mario Robu so isto delali te sile. Zdaj so se pa možgani že toliko na to navadil. Telo se mi je na vse navadil, se pravi. Želodac po 12-terniku, pa želodcu me pokajo zdaj že pol leta konstantno. Jajca so mi spremenila v obliko, imam takr take. Spremenila so v obliko, testisi, genitalije so me pokali toliko časa noter. Hotel raka razviti gor. Pa sem mogu drkati vsak dan, da sem dajel tis ven. Da je šel strup ven, ne? Da je šel strup ven, da sem radijacijo ven metil, da sem me pilal. V Banja Luki sem šel na MRI z gornjega dela trebuha. In sem me nafilal s bardastom. To je ta pametni prah, ki daje tudi GPS točko. In privlači nas je radijacijo. Se pravi, če naš telefon v roki direkt vse gre nate, log je 10 ljudi zraven, pa ne gre na njih nič. Ali pa da imaš, ne vem, Smart TV v sobi, gledaš ga, vsi gledate isti TV, vsa radijacija z njega bo šla sam nam. To prvlad za devo in so me filal, ampak sem jaz
ogromno pil zelenka čaja, zelenjave, jedu kumar, skupino in teh takih stvari, ki so antikarcinogene. In skozi cel, pa sam vodo, pa čaj pijem. In sem ga izcel, skoraj cel ga ven. Iz tega držim telefon v roki, skoraj neč več mene fila. Čist malo postane jezik, gospod pa zobe od radiacije. Prej pa gotovo, vsak vdih noter, sem se dušil od radiacije. Se pravi, kemijsko orožje totalno koristijo na meni. Plus, da me po noč v spanju zaplinjujejo, s plinom iz odajnikov, me zaplinjujejo in je prav, doma nimam plina, nimam nič, zbudim se, kaj kašljam, plin izkašljavam ven. Iz pluč, plin, se pravi plin. Spisal, če bi ogen del zraven pa požgal, da bi vsak malo delal plin. Še da zmaj. Ja, pizda, res. Si stoja nam sveta, ki je govoril, ono tele doma? Ne. Ja, veš kaj sem? Stela da se že kar nekaj iz Slovenije stane. Ne, jaz sem zančko skupino naredil, ko sem ko videl, da mene jebe. A, stojem, sem videl, ja. Ma, vse ni doraslo več, kaj se devi, se počeli malo po tipu stela, malo. Stoj nekaj. Pizda, stari, jaz sem se naučil to po temu, zato, ker sem vse delal na mene. Najbolj šveš, če vse delal na, mislim, žalostno, ampak tako je, mislim, vse so delali na meni. Ni stvari, ki jo niso probali. Koliko misliš, da imaš zdaj utrupe? Ne vem, stari moj, danes čakaj se vam slike. Danes sem ga, danes sem ga meril, še sem ga imel. Na utrip mi ne delajo več toliko. Kakor bi delajo, stari moj, na pritisk. Mislim, koliko imaš pritiska? 140 držijo spodaj na gor. A imaš samo merilce? Ne, nimam ga samo. Imam samo berilc, ki mi je pes pregrizno celko. A bi jela dostojena zelo? Bova imela še eno pričo pogrobno naprej za 10 minut. Pokrčaš? Lahko komod. Mahne. Pokrčaš? Lej, ti... A Eden je tudi tam? Ne. Eden se mi tudi zdi tako kar. Eden, v škaj sem, ta vikend sem jih povabil, nekaj je doma parcela v Zlato jamo in bomo sedil drevesem, pa so tudi kakšne podobe stvar samo pomenili. V svetu ne spremljam več informacije, ampak sem zaubozan še eno prorok, ki mi je rekla alarm, alarm, pokal bo, New York bo potoplen. Vse tole vse, kot zelo delajo tukaj v Sloveniji, zelo so 4 fronte naredili v 8 dne, da vedno. Cel mesec smo nekaj. Jaz mislim, da bo to še nekaj časa trajalo. Vsaj še le 10 let. Ni, ne, dveh letih bo vse sčistil, to je nas. Ti zanimem, zakva se pa tukaj bojijo vojne skozi? Vsi v Sloveniji ne bo vojne, mi bomo stopili ven iz NATO, iz Evropske unije, pa iz... Iz NATO bomo pa stopili, zaradi tega, kar... Iz Združenih narodov, plus Vatikan bo dal vso cerkev nazaj in oni bojo prepovedana organizacija tle, kjer bomo sodili za take zločine. Zna biti pa da lih zaradi tega, ker je vojna že zaplanjena, kdaj se mora zgoditi, da se bojijo, da se ne bi prehmalo zgodila, ker sem jih večkrat slišal govoriti. Ne smemo to narediti, ne smemo ga ubiti, če ne bo vojna. Pri nas, zato ker jaz pa poznam vse ljudi. Moja družina je povezana, se pravi, z vsemi ljudmi v Ljubljani. Diplomati, celo mislil so, da moj fotar, kakšni dobili, no? Pazi to. Mislim, to je pa neverjetno, no? Ne, to so jim dal lažno obadno, zato da imajo te izvajalce, morilce. Turški ambasador je naš družinski prijatelj, mi smo muslimani. In turški ambasador je naš družinski prijatelj, Raif Bilordagi. In oni so mislili, da moj fotor, ki je pa delal za firmo TLS, kontener je vozil iz Luki Koper, da razvaža heroin za njega okrog po Sloveniji. Ja, ono štalo se videl, znaš, ko jih je bosanski premijer. Tunko, hrvaško obveščevalno, pa še srbsko. A to sem pa nekaj videl. Viš kaj sem hotel, hrvaška obveščevalna služba je hotela dostaviti v Mušejo orožje, da bi pa naredil sceno, kako da je dol turistična celica, da bi spet vojsko dal na ulica, tako bi zdaj v Novi Zelandiji, že kaj še oče. Aha. V Sloveniji obveščevalna tako dobro vse pokrila, da če se v te, to je kakšen incident zgodil, se bo zaradi obveščevalne službe, ki bo hotel policijsko državo narediti. Vse to že dela, vse vanim se že, to je že v bistvu policijska država, sam da folk navada, da se jim take stvari ne dogajajo. Se sploh ne morajo predstavljati, da se dejansko nekaj tazga dogaja, razumeš? Da ti dejansko lahko nekdo v glavo pride,
da ti dejansko lahko nekdo se pogovarja s tabo 24-7, tri izmene, jaz vem, jaz sem jih slišal, kako so predajali izmeno. Jaz da ljudje, ki na telefonu delam in mi ne spustijo, posledek hočem objaviti na Facebook svoj in ob dveh predaja izmeno in pravi, da mu ne bi to slučajno spustil, to so rekel, da mu ne sme spustiti. Veš, jaz pa gledam posledek, kako mi ga ne spustijo. Ob dveh ne izmeno? Ja, od šest izjutri do dveh, od dveh do deset izvečer, pa od deset izvečer do šest izjutri. Te navadne delovnike pa ne? Tri delovnike po 8 ur. So delali, dost časa. Pol so imeli pa tako. Pol so imeli pa turbo z nek znal na gas. Ne, pol so imeli pa tako. Unka za jebe na šihtu, more podaljšati ali pol delovnika ali še en delovnik. Zuri mi, kar novi pridejo. To pa ne zajebe pri tebi, pa pri meni. Vse to je to. Jaz jih polovim na fore in pravijo, že sam eno napačno, ki jih vrže iz virtualne v realnost, prav. Vsaka stvar, katero jaz zabeležam na papir, katero ne bi mogel jaz vedeti iz svojega življenja, ampak iz njihovega obveščevalno-policijskega je za njih, je zame in za njih premet iz virtualne v realnost. Ker jaz te informacije ne bi mogel drugje nikjer dobiti. Zdaj jaz imam takih 5, 6, 7, 8, 9 informacij, pa ene 30 citatov v svojih papirih, ki vržajo jih iz virtualnega v realni svet. V policijsko-obveščevalni svet in da so mi oni v glavi dejansko in da se pogovarjajo neumnosti v pričo mene. Ker oni so pa na začetku bili 100%, da me bojo ubil in so govorili vse. Se pravi, govorili so pred mano, kaj da sem jaz njihov sodelat. In potem so se pa zmenili. Kdor bo zajebil, da bo pred njem govoril odprto stvari in da bo on to zabeležil, ker oni meni sprav spomin brišejo. Če mi ne uspe zabeležati v 15-20 minutah, najbrž več ne bom vedel, ker mi zabrisujejo spomin skozi zdravo. Mind fogging imajo pa amnezija ray program uporabljajo za zabrisovanje, zabrisanje spomina in momentalnega in unga odprej. Ogromno spominov so mi zabrisali v glavi, ogromno slik, ogromno dogodkov, ampak zdaj jih se ne spomnim slikovno, se jih pa spomnim, da so se mi zgodili. Ker imam in fotospomin, in navadno spomin, in zvočan spomin. In če mi zbliže fotospomin, se spomnim zvočnega spomina, da je nekdo rekel nekje te besede, pa samo... Ko so pa te ljudje, te... Tako bom placek. Ko so pa te ljudje, te že daj slišali o kakšnem Bogu, pa o angelih? Ja, zdelo je, če z našo družino so kar slišali, zato ker vidijo, da smo povezali z Bogom, še skozi govorijo neki. Kadar pa moja babi se moli Bogu, ali pa jaz, če se pomolim, da gre nekam gor. Da se gor to vse nekje beleži. Vse, kar jaz govorim. Že nasploh vse, kar jaz govorim, ne bi se nekje gor beležil. Zdaj, ali je satelit, ali je višja sila. 4-8. Veš kaj, te ljudje so ujeti v zanki že od otroštva in jih zlorabljajo za take svinerije. In oni se moram zavedati, da je karma, in si priberijo malo Jakoba Lorberja, te Slovenci. Pa ja, le, oni, to je to, oni ne razumejo, da karma obstaja, stari, in da se vse vrni, da se vse vrača. Kakšno energijo spuščaš, taka se ti povrnila. Oni spuščajo striktno črno energijo, stari, jaz sem... Zdaj je mi ratval, ker je Bog to dovoljno, zdaj pa nam več dovoljno, zato ko smo se mi tega naučili in smo rekli, prava pot je ta, vemo, da je umeran, vse, kar vrdiš, kar posadeš, to zadeš. Sam ta žetov je pa dolga, ne? Mislim, da bi se čekali. Oni svirajo kurcu že 28 let od osamosvojitve, da pa jaz vem, da koristijo to tehnologijo, jo koristijo. Da jaz vem, da koristijo to tehnologijo, jo pa koristijo od 2001, od 2002. Se pravi, sem najdu šrte Slovence, zabeležene na mindcontrol.se na švedski strani. Prav, oni to koristijo že 17-18 let tu tehnologijo, da jaz vem. On sem jaz nekaj še utemeljitve delal, da so oni to dobili od Angleža 91-ga. Kaj so samo spomin? So oni to dobili za nadzor vojne na Balkanu. Zato, ker imajo mojega fotra, ki je bil borc, original posredkaj njegov, iz Rova. Večkrat so jih predvajali, večkrat sem jih jaz poslušal s njim.
trikrat, pa da je to spominio od mojega fotra, ali pa dvakrat. Ampak on ima totalno besedno vezo, ta pravo, kar se je dogajala, recimo. Oni imajo cijela naša življenja, oni imajo mene od 5-6 leta, če ne še prej. Točno posnetke, posneta naša življenja. Jaz to ne bi nikoli vedel, jaz to ne bi mogel vedeti. Zato mislim, da nas je Tito že čipiral že in njegova ta farmacija, kaj je bila in vse skrat, da se nam čipe že obojstvo dajal. Kaj Tito je bil tudi mason? Ja, v 70-ih letih je pozivil delikata ta obnovničen, da ti si mi to posnete gledal. Na Bika je dal čip, to je bilo v 70-ih letih. To ti si pa 80 let. 85. Najbrž da je to. Majo od mojega dedija posnetek, kako je babici govoril, da pištola mora biti u hiši in da boš po pištolo. 76 ga je ošel po pištolo na dovoljenje. Znači, takve stvari sam povezoval malo. Posnetek original Muharema, pištol mora biti u kući. S tim besedom. Dobar, zdaj, tudi polka već nije imao svoje, jo je kupilo, da je to bilo tudi 88. Ja sam ti pravi, nisam imao tih čipa. Zmijel se pa naravno prosto škvalnje, razumiješ, kable, žice, ne, telefonske, kad se tako prosto škvalnje. Ja. Prosto škvalnje se utak že pred, ne, sko se prosto škvalnje. Kad moja družina je bila u drugi svjetovni vojni, kontra režim, švabi smo, s Hitlerom, Gestapo. Moj djed je bio mladi ustaša. I potem se je zamenio režim, i nas se pustili na mer na pismu po odvoću Banja Luka. I mi smo živjeli kod normalni ljudi, komunisti, pač u komunizmu. Nismo bili kompletirani komunisti, živjeli smo u komunizmu. Razumeli ta režim i živjeli s njem. Reza smo pro mene djela makar po. Sam mogoče se nas pa imel že una udba takrat. Malo pod nadzorom, pod kontrolo, zato ker smo pripači že takrat. Čist božno. Ne, edina varianta je, da ti obveščevalci spoznajo, da je karma obstaja, ker oni morajo vedeti, da to sami sem škoda delajo, da bi vse plačali. Koliko imaš pa ti karme, pa koliko si ti mogel, pa si ti bil prošli življenjih, pa kjerih, v stranstvih. En poskušajo razvijati raka. A razumeš, pa hoče razvijati radijacijo raka, zato so me tudi filo na smart dustom. In u Banja Luki, kad sam šel na MRI glave, mi niso nič dajalo telo. Pa sam šel pa na MRI kontrast, zgoren del trebuha, so mi pa dve injekcije filal. Ena se da za kontrast, to sem se pozanimil. Zakaj so mi pa še eno filal, je bil pa najbrž ta. Pametni prašek Smart Dust. Zar tega, da so lahko, da sem ga imel čim več vseb, da so lahko name v nekaj radijacijo. Ampak hvala Bogu, sem se tudi zdaj zaenkrat, pa je mi na treh mestih v telesu delajo rane, da bi mi tam razvilo raka, ker sem jih slišal, ker se pogovarjajo vse v pričo mene delajo. Imam 1000 citatov zapisanih in posnetih o temu, da mi hoče navesti raka. Samo da bi se me tako rešil, da bi ga rak pokopal in da bi ne bi rabali izplačati odškodnine. Ne, tako odškodnine, da boš nikoli dobil, oni prej vojno se kuhajo med državama. Ta le sistem upadil, da boš čak zelo 14 dnih vasem. Nima veze, jaz sem državljan obeh držav. Jaz vem, kaj se mi je dogajalo, kdaj kje. To delajo države, jaz sem prijavljen na policijah, policija ni delala. Na koncu koncu jaz pa pravico tožil policije, ker sem življenjsko ogrožen. Od zdravnikov imam še papirje, da sem šrtel mikrovalovne tehnologije. Jaz sem zlihtil in tudi tukaj pa svojno zdravniku sem bil samo povedal. In v Bosni. Ker jaz imam skurjene mišice, človek mišice ne more biti skurjene, ker bo mišče zdravnik. Tele. To ima zdaj že zdravniško skočalo. Ja, tukole naredim in nimam oči, torbo ne moram dvigat, flaša radenske jaz več normalno ne moram dvigat, ne sem lahko jo dvigat. Kad sem
kad sam imao segrete mišice, da bi mogu dobivati hranu notar, su mi oni preusmerili metabolizam, da su šli notar, radijacija, strupni plin i takve stvari na mes hrane. I su mi tko uničali te dve mišice. Polcijeljeno čisto me pokal, izločaju mi aspirine, tablete za pritisk, pa glukozamine, izločaju mi van, na hitru i izločanje mi daje u telesu, sam da gre van, da mi lahko drživa pritisk, jer to kaj je u obtoku človeškom, spušća pritisk. Kad bi pa oni to na silo dajeo van, djelaju pa na temu da bi lahko držio pritisk, da me lahko uničujo, če mi glukozamin dajeo van stari kupujem. I me sklepi bolio, zvečer me pa pokajao z mikrovalovi u sklepe. Ko će me pohabat? Preko dajnika, pa preko telefona, preko računalnika, je to samo moguće. Ja, preko vsega pač. Pa verjetno tudi preko satelita. Na vse metalne kose v hiši ti lahko vleče frekvenco in pol iz tistega rate. Vse meni so raka razveljano, res sem bil tisto noč, ko sem se stavil pogovarjal, ko sem ga pol zablokiral naslednjo noč. Sam si ga spucil? Ja, mi je tudi... Čakaj, jaz se lahko izklopam, stari, z vseh telefonov. Me je tako... Tako drisko sem dobil zjutraj, kislo sem rdečo. To imamo od radijacije, da ne? Zdaj imam še dober plat, zdaj imam že kukle. Ne, itak telefona rabiš, kako z mano. Da testirava, koliko so tam močni, ko ni praktično nobene tehnologije razli, sem še na celi. To pa posansko številko, ampak imamo tudi razli. Prek posanske mi jebeva mater. Ne, GPS imaš kaj tako oklopljen, če imaš baterijo, da ti pomoš vendar tim karticom in baterijo. Kartica ne tam, da baterijo na sebi. Prek posanske mi jebeva mater. Ja, na pajalnik imajo telefon, ki še... Jaz sem še dozal računalnika, pa sem še telefon preč vrgo v bazi, so bili mrzni, niso vedeli. Posle si bo eno tedno umiril in zdaj furam normalno dalje. Nisem pa pozabil, ne, da mi se zabeležil. Ampak ne bolj mi več sve narezki. Mi je pa deset drugačne črne matke delajo. In to vseh deset furi, vseh deset različnih črnih. Od mafije do Vatikan, do Sova, Čarovnice, pa še na šestih je, tu ne zemlja možakar je malo, ko gleda, ko gleda, to je stranni svet, koja dogaja. Pravo, ti imaš vse deset. Ne, sam, jaz sem toliko spolno povezan, da vem, koja je prav kajna roba. Jaz sem točno to, jaz sem z Bogom povezan, stari moj, jaz lahko meni naredi 300 črnih magi. Jaz imam Boga, jaz ne verjavam. Meni su s papijom mučan. Papi? S ljudu papi. A ja, Lutko, sve mene tu. Sko se meni gleda, gdje sam dobio s cijem tvojena. Ja sam knjigo držao u roku, sam upravo notar 10 postopo je. Od 1 do 10 sa zakonu ga ubijaš u strašnih količina. Zmerbe ga mučan i naredio kažem vozu u hrtu. S ljudu papijom. Ja, to postanje bila, ja sam razminio. To... Če ti ne grešiš nas, da nas trobe ne delaš, da imaš nima močina tako, ne? Če še blagoslavljaš, pokličiš košega angela, nad angela, pa kaj bojo nič ne bojo, tako da on bojo, razumiš? Oni še niso pogruntali, da smo duhovno biti v fizičnem telesu in da karma obstaja. Ne si preberejo, kakšno zadevo je v karmi. Ena ženska je rekla prav, Lovič, tako ne ti bom povedala. Vi ste taka genetika in taka družina, da če vam mi ne bi delali kaj, se vam nikoli v življenju ne bi ne zgodilo. Ker ste neuničljivi. In tudi to je nevarno. A razumeš? Ker oni se tudi zdaj sam videl na internetu spravljajo na krvno skupino nula. Mi smo krvna skupina nula. Jaz sem krvna skupina nula. Ja, to sem še pogledal, da je določene krvne skupine. Ja, zato, a veš zakaj? Krvna skupina nula je najbolj zdrava krvna skupina in najbolj čista. To so še ostatki čiste genetike na svetu. Vse druge krvne skupine so mutirale iz nule. In nulo je treba zatreti, zato ker na une se bolezni tako le lepijo. Kjere? Na vse druge, A, B, na vse druge se bolezni tako le lepijo, na nulo pa ne. Kaj je najbolj odporna. Raki in vse te pizdarije, je nula najbolj odporna za njih.
Jaz sem slišal, da so šli oni to obdelati, da so šli gledati izvor genetike in da so ena krvna skupina so pol bogovi, eni so, mislim, da imajo tako že genetiko. Ja. Mislim, možnost razviti, ampak vsi ljudje imajo možnost razviti, ampak ena krvna skupina verjetno bolj druge pa manj. Jaz to fotor sem šel gledati zadnjič, pač, da smo mi pač krvne skupine, mi smo neki nekje, kot dobro imamo kavikini. DNK zapis pa to. Dobro je vedeti to take stvari, v tem svetu. Ja, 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 je povezan z možgani, z duhom, z vsem. Je, je, je. Kri je itak tvoj zapis, ali tam što je. Možgani je tisto, kar je noter duga. Krvi noter je vas tvoj duh. Itak. Zdaj, škaj se meni delajo, ne? Zdaj sem že drugič me vabil na policijo 14 dni pred veliko nočem, ne? Zakaj? Ne bojo čel, da magijo naredil, ne? Šali res bi lahko iscenirali z mano, kot hoče, ne? Če povem sam brez priče na policijo, oni mi lahko sam itak. Strpajo, psihiatrijo, tam bojo po meni tri vzeli, s tisto črno... In to rabijo za, me vse vzeli s farmacijo. In zato, sam zato me rabijo to, da je v črno magijo naredil, da se jaz nam mogu svetlobno do konca razviti. Zdaj bi malo ratelj, razumeš? Ne bojem ratelj. So se zajebali. Ja, ja, ja. To naredijo, ja. Kri vzamejo in uporabljajo pol za vse. Za mučenje, za črno magijo, za... Mislim, pa kaj smo prišli, pa jebem, mater, kaj se to dogaja, znaš? Vidi, si to je skroz bolj prisotno, sem še le z enem idealno ga vidimo. To je bo skroz prisotno. To je bo skroz prisotno, stane. Skroz je to prisotno, sem mi tega nismo... Ja, malo določene ene ženske, pač une stare vračane pa to.